Tvoj posel. Dobrodošli v oddaji V nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Drage gledalke, spoštovani gledalci, en lep pozdrav k vam. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. V svojem 20-letnem delovanju kot svetovalka in terapevtka sem se skozi psihološko astrologijo, psihodramo, transakcijsko analizo in jungovsko psihodinamiko pri svojem delu srečevala z izzivi, ki jih imamo predvsem ženske v odnosih vseh vrst iz stališča vlog, ki jih igramo. Tokrat v oddaji Ženska s konceptom pa gostim izjemno karizmatično umetnico, arhitektko in magistro likovnih umetnosti. Z mano bo Sonja Sofija Trošt. Njen biro Arhitektura Eco Life se ukvarja z umetnostjo bivanja, arhitekturo in ekološko gradnjo že vrsto let. Sonja deluje in razmišlja izven okvirjev. Tako pri svojem delu uporablja načela Feng Shui kot način razmišljanja in življenja. Ta ji služi pri izdelavi vseh njenih projektov, v svojih projektih pa upošteva tudi znanje iz ved, vastu šastre in tako imenovane univerzalne zakonitosti, kot so izraz barv v prostoru, nasploh energetske vplive elementov na naše bivanje. In prav o tem bova s Sonjo govorili. Februarja v letu 2020 je prejela svetovno nagrado VEF, ženskega ekonomskega foruma za življenjske dosežke kot Exceptional Woman of Excellence. V tokratni oddaji v Sonjo popeljeva v svet bivanja, barv, energij, mandale in art sounda. In če vas zanima, kako vpliva prostor na vaše življenje, potem se nama pridružite v petek ob 17. uri. Za piko na i pa vam razkrijeva še en dosežek. Svetovne razsežnosti projekt, ki je nastal v sodelovanju z italijanskim dizajnerjem, katerim pa vam zaupava v oddaji. Koncept imava, zato ste vabljeni k ogledu oddaje Ženska s konceptom na Ljubljana TV. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Ženske s konceptom. Danes gostim izjemno žensko, ki ima zelo, zelo velik koncept. Kajti z mano je danes Sonja Sofija Trošt. Draga Sonja, hvala, da si moja gostja in beseda je tvoja. Lepo pozdravljena, Šana. Hvala za tvojo najavo. Jaz sem že od nekdaj, se mi zdi, se ukvarjam s tem in z arhitekturo umetnostjo, zato ker sem bila od nekdaj povezana z okoljem, ki nas obkroža. In vedela sem, da je človek živ organizem v tem okolju in zame je bil tudi prostor vedno živ organizem. In na ta način sem nekako prišla potem tudi kasneje do te svoje naravne arhitekture, ki sem jo uporabljala v svojih projektih in kasneje tudi umetnosti. Ja. Prav s tem namenom, sem rekla, Sonja, midve morava povedati ljudem, zakaj je prostor tako pomemben, sploh zdaj v teh časih, ko smo dejansko vsi obtičali doma, v domovih, ki praktično morda niso glih bili s tem namenom pripravljeni, opremljeni, narejeni, tako da se bova tudi tega danes mečken dotaknili. Predno bi pa šli na to, bi pa rada zvedla od tebe, kako je zdaj ena arhitektka, ki je doštudirala z vsemi nazivi, prišla potem in se začela ukvarjati iz kvadrata v krog, da si začela prenašati čist po vsem neke nove stile, dizajne, smernice, praktično si v bistvu orala neke vrste ledino, da si pripeljala ta eco life v arhitekturo. Tako da, dej nam malo povej, kako si sploh do tega prišla?
Ja, tako je bilo. No. Sej pravam že od mladosti. Se spom, mislim, da imamo mi en tak vseb genski zapis. Ne. Jaz sem, se spomnim že, ko so starši gledali tukaj v Ljubljani hišo, preselili so se iz narave to mesto na en način, samo zunaj pred hišo so bili veliki kupi peska, mivke in jaz šele kasneje sem spomnila, kako sem jaz vedno projektirala v teh kupih mivke, a ne cela mesta in pa razne gradove. Nove zgradbe in vse to je bilo v obliki kroga, v obliki mandal in kasneje, naprimer, smo veliko hodili, vedno starši v naravo. Privzgojili so mi en ta čut, se mi zdi, do samega prostora, do genijo slocija v prostoru. A ne? Potem sem imela, naprimer, sestro, ki je bila starejša, jo je zanimalo vedno oblikovanje, ki parla je, veliko je igrala v francoščini, mene je to svetovljanstvo pač me je prevzelo, ampak hkrati sem pa res imela vedno ta en čut, da bi prenesla nekaj lepega v prostor. Ta stik z naravo, s tem okoljem, ki nas obkroža, ne, vse je bilo zame živo in notranji in zunanji prostor. Tako sem živela, tako sem dihala. Potem sem pa prišla, naprimer, študirati arhitekturo. Ko sem zaključvala ta študij, sem videla, meni je bila to zelo dobra fakulteta, še vedno je, a ne, ampak ta čas je prinesel ene take ortogonalne oblike v našo zavest, v našo projektiranje, vse je bilo v kubusih, tudi moderna doba je pogojevala to, ali pa prej industrijska revolucija in jaz sem se ozrla v ta prostor, ta svet, to je bilo še prejšnje stoletje in vse, vozila sem se po cesti, prišla sem naprimer iz vzhoda, iz Indije, pridem v našo Ljubljano po tej Celovški ulici, smo se pripeljala, ne, iz Brnika, ali pa to Dunajski, same sive stavbe, notranji prostori so bili taki in jaz sem začutila, lej, ta klic, to pa jaz moram to ven iz tega stopati. Želela sem prinesti barvo, simbol, obliko v ta prostor. A ne? In sem bila res, mi zdi, revolucionar na tem področju, ampak ko enkrat začutiš močno ta klic, ne moreš ven iz tega. In prav je tako. Se mi zdi, da to svojo notranjo bit živimo potem navzven oziroma delujemo na tem področju. No, vsaj taka je bila moja zgodba. Sonja, koliko je recimo prostor, kjer mi bivamo, pomemben, se pravi, ti upoštevaš pri svojem delu, pri kreiranju tudi energijo. Se pravi, to je feng shui, potem vastu, a lahko malo gledalcem predstavlja, kaj je pravzaprav to, kaj so to feng shui, načela, kako ti to pripelješ v prostor? Ja, feng shui, ne, že sama beseda pomeni feng veter, shui voda, ne, oziroma pa gre za pretok energije v prostoru. To prej, tako kot sem prej rekla, prostor z nami živi, diha. In vedno moraš pogledati ali v notranjem interjeru ali pa eksterjeru, poiskati v bistvu, če to čutiš že, v bistvu vidiš, kako je potrebno z enimi osnovnimi arhitekturnimi principi vse to sprojektirati. Zdaj pa v teh časih, a ne, veliko ljudi je zaprtih v te pač ali bloke, stavbe, poslovne prostore, kakorkoli. In nimamo toliko te zunanje energije, v bistvu naravne energije, zato je potrebno žive stvari, živo energijo prinesti v sam notranji prostor. Ne? In to se prav bomo uporabili ali z rastline, naprimer en element vode, vse take elemente, ki nas spodbujajo, ki nam dajo ta dih, življenje. Lahko je to barva, lahko je to slika, a ne? Sploh pa svetloba, da se nadihamo v bistvu, da živimo s to svetlobo in barvo v samem prostoru, sploh pa z materialom. Tako da, če nimamo enih takih naravnih materialov si jih prinesmo noter, a ne, v te naše. Sonja, rekla si, da si tudi svetovljanka, da si zelo veliko pač raziskovala tudi druge svetove, kulture, predvsem Indija ti je zelo, zelo blizu. Kaj si ti v bistvu pripeljala iz tega področja k nam oziroma v svoje delo in pa seveda zdaj, ko se pogovarjava, si lahko gledalci tudi ogledajo zraven slike, tudi projektov, ki si jih delala v Indiji. Ja,
na Šrilanki, tako da deva malo povedati, kako si v bistvu prišla na to idejo oziroma kako si pravzaprav začela ta prostor povezvati? Bila je zelo taka zanimiva zgodba, hkrati pa zelo naravna. Pač, ko se najprej sem veliko potovala, me zanimalo, se pravim, arhitektura, umetnost v Evropi. Potem sem šla, se spomnim, s prijateljstvo sva šla kar za dolg časa na zahodno obalo Amerike. Tam je zelo pritegnil Frank Lloyd Wright, on je projektiral v skladu z naravo, a ne, prinesel je to stavbo, je v komponiru, a ne, zelo lepo to vilo, naprimer vilo ali katerekoli njegove druge projekte, v samo naravno okolje. Potem, ko sem pa odkrila, naprimer, Indijo in to vasto šastro, ki je pa izvor te arhitekture Feng Shui-a, a ne, to je 5000 let stara veda, sem pa v bistvu videla, kako so bile že po starih principih 5000 let nazaj zgrajena mesta, mandala, ne, ki jo zdaj slikam, je bila po imenu Jantra, je bila v bistvu v tlorisu, sam tloris ene zgradbe ali pa predvsem templa, sakralnih objektov, mest, to se je potem tudi naprej razširal k nam ali pa je že samo po sebi so tako ljudje projektirali, ne. Se je šlo to naprej v Grčijo, Rim, potem sem videla to v Ameriki, v razno raznih kulturah sveta, ne, so bili v bistvu izvorna arhitektura je bila tako grajena. In zelo zanimivo je to, da zdaj, ko slikam, naprimer tudi bolj poglobljeno mandale, vidim, kako so bile v različnih naših kulturah, sploh pa krščanski arhitekturi, a ne, ko je v gotiki dobila ime ta mandala Rozeta, to v bistvu zdaj šele vidimo, da je ime za mandalo prišlo šele takrat kot Rozeta, to je v bistvu večplastna forma, ki je bila na pročeljih fasad, kot kamnita, ne, v 3D dimenziji, potem v interjerih, kot vitraži so se uporabljale, a ne, zelo, oziroma so se izvajale mandale. Velik tega znanja je v bistvu povezano in zahoda in vzhoda. Sonja, hvala. Zdaj bova dali čas za naše oglase in seveda se vidimo v nadaljevanju v drugem delu. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Lepo pozdravljeni v moji družbi, čas je za aktualne novice. Za vas imam pripravljeno eno aktualno novico. Zdravstveni dom za študente Ljubljanske univerze poziva k cepljenju proti humanim papilomavirusom, bolj poznanim pod kratico HPV. V želji po boljši zaščiti mladih bodo v zdravstvenem domu organizirali 7. cepilni dan, ki bo potekal v sredo 3. februarja. Okužba z virusom HPV je najpogostejša spolno prenosljiva okužba, s katero se večina spolno aktivnih ljudi okuži vsaj enkrat v življenju. Najpogostejša je pri mladostnikih in mladih odraslih, starih od 15 do 25 let. Okužba je največkrat prehodna in mine brez večjih posledic, v nekaterih primerih pa je dolgotrajna in lahko med drugim povzroči nastanek genitalnih bradavic, predrakavih in rakavih sprememb materničnega vratu.
Tako da le poskrbite za svoje zdravje. Toliko za enkrat o aktualnih novicah, sedaj pa se vračamo v oddajo in se gledamo. Tako je, že smo nazaj in sicer danes je z mano gostja Sonja Sofija Trošt. Tako da pogovarjava se o rozeti, o prostoru, o arhitekturi. Omenili smo tudi že Feng Shui in Vastu. In Sonja, en tvoj veliki, veliki projekt je bil v, na Phuketu. Tako da, a nam lahko mečkan poveš, kaj si pravzaprav tam dela, kaj je prostor tam dosegel v tebi in kaj si potem prinesla tudi v Slovenijo. Tako da začniva v bistvu kar s Phuketom. Ja, zelo zanimivo, ne, je bilo to, da sem res, da je bil takrat en natečaj, je bil izveden za projekt poseben na tem Phuketu, kjer pa tudi v bistvu so tradicionalno je zastopan Feng Shui. In jaz sem pač dobila takrat na tečaj, na srečo, ker je ravno se je tukaj v tej Sloveniji oziroma Evropi začela recesija, no, in potem sem v tistem času projektirala ta projekt res v takem eksotičnem okolju, že samo okolje je inspiracija. Sem pa uporabila vsa načela tega Feng Shui-ja, ne, lahko se vidi tudi na sliki zadaj, če se vidi, če lahko pogledamo ta projekt. Vse v bistvu te elemente, ki se ne bi v prostoru uporabljali, zaledje, odprto, spredej, v skladu z naravo postavljeni objekti, apartmajski objekti, vile in tako naprej. In zanimivo je bilo naprimer to, da smo dobili vse te posnetke terena in jaz sem se res takrat zelo potrudila, da sem vsako, naprimer rastlino ali pa sploh te palme, sem ohranila vse v tem prostoru, a ne niti ena palma takrat ni bila posekana, tudi investitor je bil tak, da je v tej smeri razmišljal, a ne, tole je ena slikca od teh, to so šele vizualizacije, no. Ampak na ta način smo lahko ustvarjali en tak ambient, ki diha s prostorov in je zasnovan po principih take ekološke gradnje. Koliko si potem tega prinesla tudi v Slovenijo oziroma kakšne projekte si potem tukaj delala? Ja, isto sem se ukvarjala bolj na začetku in s samim investitorjem oziroma lastniki določene parcele ali pa določenih objektov, z njihovimi v bistvu potrebami, elementi, kaj si oni želijo prinesti v ta prostor. Na drugi strani se pa zelo dobro vedno pogledala, kakšna je sama zasnova tega prostora, kje imamo mi zaledje, kje so kakšne gore, kje je voda, kje so vsi ti elementi v prostoru in potem sem probala na čim boljši način, ne, to izkoristiti z vsem tem svojim pač znanjem, ki sem ga na ta način pridobila oziroma sem ga želela posredvati v svet. Zelo sem se ukvarjam z naravnimi materiali, projektiram tudi iz glino, naredili smo v bistvu prve projekte, tudi ki se izkaže to na sliki, ki so zasnovane vse na principu enega materiala, glina in kamna skupaj. Predvsem sem se specializirala na to, da nimamo teh betonskih plošč, kakšnih v samih objektih ali pa vilah, stavbah. Zato prostor lepo diha, toplotne mostove, probam rešiti na ta način in da v sami hiši notri, če živimo v hiši, da zadržimo čim več energije, tudi toplote ali pozim, da imamo naravno toploto po poleti, pa da ostane hiša hladna in to brez kakšnih toplotnih črpalk, ki so zdaj zelo, a ne, interesantne. Hkrati uporabljam verik tudi same ali simbole, naravne materiale, barvo, zelo mi pomeni naravna barva. Že samo, na primer, glinene stene imajo, ni sploh potrebno, da jih barvamo. Jaz uporabljam različne gline, ki imajo že svoj ten in potem že to daje svoj ambijent, ne? No, tako ambientalno sliko prostora. Koliko je recimo pomembno, Sonja, barve v prostorih? Kaj barva naredi v prostoru? Lahko prostor dvigne, lahko ga rečemo, da ga
spusti. Ja. Ja. Tako, res je tako, ne, arhitekti so se včasih zelo valo uporabljati barvo, ne, vse je bilo, ali pa tudi zdaj večinoma belo eno, ne, en ten, kakšen, da se uporabi noter, no, mogoče zdaj že več. Zato sem jaz velik pristraž, da mi prinesemo to barvo, ne samo v notranji, tudi zunanji prostor. Zato, ker barva je energija, se vemo, v beli barvi so tudi zastopane vse barve, no, to je energija, ne. In zato jaz tudi zdaj svetujem v takem času, kot živimo, da si prinesemo to barvo, že itak je vse malo bolj temačno. Oblečmo se v tej barve, dajmo jih v sveta, ne. To nam prinese res to poživljajoče je za nas, tako kot ena, naprimer, slika, mandala ali pa rastlina v samem prostoru. Sonja, tole so tvoje v ozadju, so to tvoje mandale, ki jih rišeš. A lahko malo poveš, kako si sploh prišla pravzaprav na idejo mandal oziroma kako so se pač te mandale zgodile? Seveda so se potem tudi še razvile, kar bova v nadaljevanju povedali, ampak kako so pravzaprav prišle mandale v tvoje življenje? Ja, zelo zanimivo je to. Ne. Jaz sem v bistvu šla takrat študirati potem še na likovno akademijo prav zaradi tega, da bi prinesla nekako v arhitekturo, tako kot so rekle, barvo ali pa simboliko. Te stvari sem raziskvala in takrat sem mislila, bom jaz v bistvu samo te sisteme uporabljala v mojih različnih projektih. No, potem pa s časoma, ko sem nekako vedno čutila ta klic v skladu, živeti v skladu z naravo, sem se preselila na našo obalo in tam živim pod širnim nebom in odprt je pogled na morje. Ne? In vse to mi je prineslo en tak klic po slikanju, po risanju res bolj prav same mandale, slike kot mandale. Čeprav sem drugače tudi ne, slikar, slikam različne stvari, ampak tok sem videla, da mi to, da je to ena taka energija, ki jo res jaz moram prinesti na platno, hkrati pa opazujem zraven še različne planete, to odprto nebo, potovanje planetov, sonca, a ne v zvezdi. In ponavad, ko slikam mandalo, naslikam prav pozicijo določenih planetov, ki so takrat prisotni, ali pa simbol samega planeta. Ne? To so zelo zanimive stvari, ki mene zelo privlačijo. Kakšne so pravzaprav te mandale? Tudi rekla si, uporabljam barve, različne materiale. Kakšne materiale še recimo uporabljaš pri izdelavi teh mandal oziroma kako jih pravzaprav delaš? Ja, v bistvu osnova je čisto ena taka, bi rekla, geometrična forma. Jaz sem zelo izhajala vedno iz Leonarda da Vincija, potem veliko sem študirala Teslo. A ne. Svojim arhitekturnim v bistvu znanjem sem jih pa na sliko prenesla v to 3D dimenzijo. In to hočem pokazati, kako v bistvu gre res dejansko mandala v 3D, v globino. A ne. Hkrati pa uporabljam tako, kot imajo to vzhodne tradicije ali pa to slikajo na zahodu. Uporabljam veliko peskov, naravnih kristalov, različnih res tudi teh kamnov, ki zelo dobro tudi lahko vplivajo na nas, na naše počutje. In probam vse to v bistvu skombinirati v tej kompoziciji slike mandale. Zdaj, v bistvu mandale so se razvijale naprej in sicer v sodelovanju z Aleksom Emelijo si naredila en res čudovit projekt in sicer vključila si še zvok. Ja, točno tako. Že, če rečeva, naprimer, ultrazvok, ne? Vemo, da ultrazvok tudi zdravi. Ampak Tesla je rekel, ne, kdor bo raziskoval energijo, frekvenco, zvok, že drugi tudi znanstveniki so se prej s tem ukvarjali, ta bo razumel vse skrivnosti ali pa zakonitosti vesolja. In ni bilo slučajno, jaz sem se zelo s tem ukvarjala, kako se frekvenca prenaša v bistvu na vodni gladini ali pa na pesku,
pa tudi z različnimi znanstvenimi inštrumenti lahko, kako se pretvarja v simbole mandal. In nakar, ko sem jaz to bolj poglobljeno začela slikati, je pa istočasno Alessandro Emelio, ki je pa velik, v bistvu zelo dober performer z zvokom, je tudi učitelj petja, uči zelo znane pevce v Italiji, na kakšen način v bistvu proizvajati različne zvoke, poje tudi z dvema zvokoma, dvema glasovoma. In tako je on iskal nekoga, ki slika mandale na en tak način, kot je on to raziskoval, da v bistvu bolj prikažejo to frekvenco. In kar me je našel in sva se našla in zdaj imamo različne projekte v okviru skupine Art Sound Mandala. Jaz predlagam, Sonja, da mogoče gledalcem predno gremo v blok oglasov tudi to predstaviva, da si oni sploh predstavljajo, kako to Alex počne. Tako da bom prosila za malce pozornosti, da si pogledate ta čudovit video Art Sound Mandala. On bo naredil nizki ton. In la baterija. Aha, con, la, con la mia mano e la mia voce. Z roko in z njegovim glasom bo naredil in bas in, in bobne. Insieme canto. In še pev bo zraven. È un trucco per far sembrare sia tutto insieme. To je v bistvu ena finta, kot da je vse skupaj, vse troje skupaj. Se je strah sprememb. Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi vam predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Lepo pozdravljeni spet v moji družbi. Čas je, da še enkrat preverimo, kaj je aktualnega. In namreč odprt je Polhov doživljajski park, kje drugje kot v Polhovem Gradcu. Ta je zdaj odprt za obiskovalce in bo odprt vse dni od 10. do 16. ure. Doživljajski park je namenjen predšolskim otrokom in učencem prve triade. Pot po parku je lahko dostopna in krožna, prične se v hišici v Grajskem parku in se pri Polhograjski graščini tudi konča. Otroci bodo za vsa doživetja na posameznih točkah skupaj brez težav potrebovali približno 2 uri, ob tem pa jih na poti pričakuje kar 10 velikih lesenih skulptur gozdnih živali, pa lesene hišice, otroški čebelnjak, živalska pošta, jazbina, didaktični elementi in še kaj. Vstopnice so na voljo za prodajo v graščini,
Obiskovalce posebej pozivajo, da se držijo ukrepov in priporočil vlade ter NIJZ-ja. Tako da lepo vabljeni na doživetje v Polhov Gradec, sedaj pa je čas, da se vrnemo v oddajo in se gledamo. Tako je. In že smo v tretjem delu, z mano je še vedno moja gostja Sonja Sofija Trošt. Draga Sonja, govorili sva o art soundu, o mandalah, kako so povezani med sabo. Deva v bistvu kle še povedati, ti si to potem peljala še stopnjo naprej in to tudi poučuješ oziroma imaš na to temo tudi seminarje, delavnice. Tako kaj je. Pravzaprav lahko ljudje dobijo tam? Ja, v bistvu tako kot me Alessandro me povabil k sodelovanju in takrat sem jaz že imela razstave v Italiji in sva tam v bistvu začela s performansi Art Sound mandale. To se pravi, on prikazuje skupaj z bendom, ne, kako kakšne zvoke, kakšne frekvence mi pojemo ali pa igramo z inštrumenti kot je gong in mnogimi drugimi inštrumenti in pokažemo, kako se v bistvu ta vibracija zvoka spreminja v simbole teh slik, a ne, same mandale. In tako da hkrati sem jaz imela pač tam tudi več razstav in na ta način smo začeli delati tudi delavnice, na katerih in učimo ljudi svoje frekvence, pokažemo jih, kako zvok vpliva na samo telo. Hkrati pa se tisti, ki se odločijo za to vrstno učenje, naučijo osnove slikanja mandale, hkrati pa tudi tega, kaj določena forma, oblika same mandale pomeni in kaj nam prinaša nam kot osebi in prostoru, v katerem živimo in delujemo. Torej mandalo, če imamo mi v prostoru, gre za to, da tudi dvigne vibracijo, da vnese mogoče neke manjkajoče elemente. Kaj lahko še v bistvu z mandalo, ko jo slikamo, delamo tudi praktično lahko na sebi, ja, se čistimo, zdravimo, povezujemo? Točno tako, da je sama mandala, kaj pomeni? Pomeni krog oziroma gre iz niča v neskončnost, iz neskončno noter v globino, kjer ni konca. Ne? Zelo nas v bistvu pomirja, polni lahko z energijo. Hkrati, če pogledamo že na kako to delajo tibetanski minihi, ko ne samo eno uro, dve slikajo te mandale, ampak po več dni ali celo mesecev, vedno je določen namen, ki ga sprovedajo med samim slikanjem svoje mandale. Oni sicer vse to delajo s peskom in z veliko mero pozornosti, koncentracije za lepši, v bistvu za lepši in boljši svet. Ne? Tukaj se tudi vidi, kako vključujemo, naprimer, tudi sam ples pri temu, tudi mandala plesa. Različni performansi, no, so tole. Iz teh razstav v Italiji so se parodili tudi drugi novi projekti, ker do mene je takrat prišel en italijanski dizajner, predvsem stolov Giovanni Doria in potem se je spet razvila nova zgodba. In to je tista pika na i, ki jo pravzaprav čakamo, a ne, da jo razodaneva danes našim gledalcem. To je en zelo, zelo pomemben projekt, kaj ti je svetovne razsežnosti. Sonja, ti si skreirala en poseben stol, režiserski stol. Zdaj pa nam povej zgodbo, kako se je to pravzaprav zgodilo. Rekla si zaradi tega, ker si pač veliko potovala po svetu oziroma delala razstave v bližnji Italiji. Kako je to prišlo? Spet je bilo tako, da je na eno mojo razstavo, ne, prišel ta arhitekt oziroma dizajner Giovanni Doria. On je imel istočasno, to je bilo v Lago di Garda, ja, mislim, da v Lago di Garda, in on je imel istočasno razstavo stolov in je rekel, glej, Sonja, tole bova midva skombinirala, a ne, skupaj in bova naredila en tak režiserski stol, ki ga še ni bilo, ti s tvojim bolj umetniškim znanjem, jaz svojim. No in nakar so naredila ta režiserski stol, ki se imenuje Swing, Swing Director's Chair, Swing Design stol, on se
Google, prej se ti režiserski stoli niso Google, narejen je iz popolnoma čist naravnega, vedno lesa, ne, materijala, ponavadi uporabljamo čisto bukov, spet ima to feng shui linije, vse je v bistvu zaobljen, hkrati sem pa jaz na različne te stole, a ne, noter ukomponirala te simbole mandal. In na kar se je potem pa zgodilo to, da smo imeli že razstave, potem tudi s temi stoli in prišlo je pač vabilo. On je nekako bil povabljen na Beneški filmski festival in so potem izbrali prav ta režiserski najin stol, da ga zdaj imajo na teh Beneških festivalih, filmskih festivalnih in zdaj na njemu sedijo, vidite, George Clooney, tukaj je Brad Pitt, Denzel Washington, mnogo pač različnih režiserjev, igralcev, eni ga že imajo in tako te uravnovesite, ima zelo v redu to pozicijo, ne? Ko se na njemu ugugaš, postavljen je na ta način, da te postavi nekako v to pozicijo mehanga otroka ali pa zarodka, dojenčka, ne? In moje, in človek se na njem zelo tako počuti sproščeno, avtomatično, te postavi v ravnotežje, na drugi strani te imaš ta zibajoči feeling, ta občutek. Tretja stvar je pa to, da ima mandalo direktno tukaj v centru, v srčnem centru, a ne? In spodi direktno v spodnji del spinalni hrbtenice. A ne? Hrati gor zdaj še dodajamo različne te prave magnetke, da nam dajejo to posebno energijo še zraven. Torej, vse se vrti okrog energije. Vse se vrti okrog energije in z gotovostjo v bistvu lahko rečemo, ne, da ko smo mi v svojem centru, a ne, smo tudi v tistem lastnem kreativnem delu sebe. A ne. Tako da verjamem, da so režiserski stoli, ki so praktično tisti glavni akterji, če lahko temu tako rečem, ki dajo piko na i, kako naj bi film oziroma karkoli že pač počnejo, zgledalo. In vsekakor so oni tisti, ki rabijo ta del, biti centrirani, biti v centru. Sonja, povej nam še, naredila si dve različici, se pravi en ta swing in pa drugi, ki je klasičen stol. Tako. Trije tipi so, ne? Eden je swing, ta zibajoči, ki je res bil revolucija. To drugi je čist klasični stol, ker tega tudi lažje v bistvu nosijo režiserji seboj po terenu, ker ne moreš se nekje zibati po navadnih kamenčkih ali pa pesku, kjer se snemajo te filmi. Ta tretji je pa ta, ki je izvorno v bistvu maskerski, ne, za maskerje, stol višji, ampak ga zdaj tu zelo radi uporabljajo te režiserji, tako da hkrati pa jih zdaj tudi zelo veliko lansiramo v tujino, lahko jih uporabljajo tudi v raznih barih, v poslovnih prostorih, a ne, in tako naprej. Sonja, za konec, kaj bi recimo dali kot en tist vzgib naših gledalcev, da bi se začeli bolj morda posvečati, v kakšnem prostoru pravzaprav živimo? Morda kar zdaj smo, spet smo v takih časih, da smo vsi doma, v karantenah. Ja. Kaj bi recimo bil tist en nasvet, sploh recimo ta nova gradnja, ne, veliko je teh, rečemo, steklenih akvarijev, prostorov, ki so praktično kot ene kletke, a ne, včasih, ne? Kaj bi recimo priporočala ali pa svetovala ljudem, ki so mogoče v takih poslovnih prostorih, ki so pač v službi, a ne, ne morejo izbirati, ali pa recimo doma, kaj je tisto za saj malo, da nekaj energetskega dvigneš, da prostoru daš tisto življenje, da mu daš ta naravni aspekt? Ja, najprej naj se ljudje vprašajo, jaz bi spet rekla, bi začela pri barvi, katera barva njih
spodbuja, katera barva njim daje energijo, moč, ali pa kdaj se mogoče rabijo pomiriti, kdaj so brez energije. Ne? To se pravi, si izberejo tisto barvo, naprimer tople barve, so bolj zato, da imamo energijo, da nas spodbudijo, hladne barve ali pa naprimer modra, vijolična, tudi zelenkasta, te pa nas bolj umirjajo. To se pravi, najprej si poslužimo, si vidimo, na kater del pač prostora, glede na potovanje svetlobe senco, bomo uporabili določeno barvo ali pa določen element v tej barvi, prinesli si bomo v svoj prostor, sploh v tem času res žive rastline, delovali bomo z, skupaj bomo z njimi živeli. Ni samo rastlina, tudi živa bitja lahko, samo ne, da jih zapremo v kletke, to ne. Potem določena slika nam bo dala energijo, ki nas spodbuja, čim več odpirajmo prostore, zračimo pretok, či je pomemben, Od če imamo možnost, se odprimo v sončnemu vzhodu, sončnemu zahodu, potem glede na to si tudi na določen del stanovanja svojega prostora, ki je zaprt, prinesemo tisto energijo ali pa tiste elemente, ki nam tam dajo nekaj. Lahko je to, so to kovinski elementi, lahko so to cele stene, ki imajo določene poslikavo. Jaz zdaj zelo veliko delujem z našim slikarjem Aleksandrem Baukircherjem. On je en tak umetnik, ki je zelo odprt za barvo in mi delamo zelo veliko poslikav v samih prostorih. On dela različne poslikave in te glede na tip človeka v interjeru in tudi lahko v eksterjeru in potem nam to da določeno res tudi lahko kar močno energijo. Aleksander Baumkircher, ga pokličte, Universe Art se imenuje. Hvala, Sonja, za vse to, kar si nam predstavila. Jaz absolutno upam in ti želim še veliko, veliko uspehov, še veliko uspešnih nagrad in sodelovanj in hvala, ker delaš naš prostor bolj bogat, še bolj barvit in ostani še naprej tako barvita, kot si. Hvala, Sonja. Lepa hvala tudi ti, Šana, ki prinašaš to svetlobo v svet. Vam, dragi gledalci in gledalke, pa želim en uspešen dan še naprej. Vidimo pa se naslednji petek ob 17. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka,